Sem Tora Domajnko, sem marsikaj, ampak trenutno v vlogi inženirke pri podjetju RLS Merilna Tehnika. Delam v razvoju, v ekipi razvoja. Vsekakor razvojni kolektiv je pretežno moški. Tukaj je naša skupina, ker sem res edina punca. Ampak na to sem se čisto navadila, tako da niti ne opazim. K srečni sem imela kakšne slabe izkušnje, da bi me zaradi tega, ker sem ženska, nekdo onemogočal pri kakšnih akcijah, ki sem si jih zaželila. Pogosto se celo pohecam v nasprotno smer, se pravi, predvsem bolj udobno je biti recimo blond za volanom, ker vsakič, ko parkiram, so mimo idoči. Uspelo je, ne? To pa nismo pričakovali, so v bistvu pozitivno presenečeni. Tako da, kar se tega tiče, je po svoje še bolj udobno. Ne? Veliki trenutek odločitve, kaj bo nekdo počel v življenju, je bil zame tako kot verjetno kar za večino. Takrat po koncu gimnazije, ko se je treba izbrati fakulteto in s tem v bistvu še najbolj nekako začrtaš pot za naprej. Tudi ni bilo sprve že samo umevno, da je bila to pravilna odločitev, ampak s časom v bistvu, ko prideš noter, ko stvari začnejo se sestavljati, padati skupaj neka različna znanja, ki so najprej čist nepovezana pa težka, takrat šele potem začne postajati lepo. Ena dobra stvar inženirskega dela je, da ni delo z ljudmi. Ljudje znajo biti kar naporni in včasih v kakšnih čist drugih življenjskih situacijah, ne vem, med učenjem otrok, kakorkoli, si rečem, hvala Bogu, da se poklicno pa ukvarjam z senzori, ki so tako nenaporni. Če ne delajo, v bistvu najdeš, zakaj ne, in potem bojo delali in konc cirkusa. Zmotno velja prepričanje, da neki taki inženirski, tehnični, strogo matematični poklici ne dopuščajo nobenega prostora za eno izživljanje svojih nekih umetniških žilic in tako. Res je, vse mora biti znotraj nekih fizikalnih zakonov, teh predalčkov, tega se ne da kršiti, ampak v bistvu ta pravila še vedno dovoljujejo zelo veliko, tako da je še vedno je prostor za vse to in v bistvu celo zelo potrebno je, da se znotraj teh pravil znamo najdeti mogoče čisene nove pristope k problemom. Leta 2016 sem v bistvu sočasno s tem, ko sem se redno zaposlila, vpisala še doktorski študij. Zdelo se mi je, da še ne znam vsega, kar bi si želela, da bi rada še naprej spopolnjevala. Bom rekla kar knjižnico znanja, s katero delam. Knjižnice so tak običajni termin tudi potem v, recimo pri programiranju, se pravi baza stvari, ki jih znamo in jih samo še vzamemo in uporabimo. To je fajn imeti. Čim večje pred celotno tehničnih problemov. Zaenkrat imam tukaj, ker sem še dolgo pot za prehoditi v bistvu do enega tazga res kvalitetnega inženirja. Mi manjka še toliko velikih znanj in potem končna krona znanja, neka taka, jaz rečem kar modrost, se pravi, da tudi za neki kar še ne znamo narediti, znamo oceniti, a bo to šlo, a imamo za to dovolj znanja, sredstev, koliko časa približno bi to za nas vzeli, a je to smiselno. Tako da to je en tak cilj, ki ga tukaj še iščem.